Če želite rezultate, se odločite za spletnik. Moje ime je Teja Vrečko-Luknar, sem Maja Badovinac. Spletnik za nas izvaja celotni digitalni marketing za blagovno znamko Vklopi sonce. Pripričali so nas s svojo dobro ponudbo, z angažiranostjo, z strokovnostjo. Podjetjem Spletnik sodelujemo zdaj že eno leto. Mi je najbolj všeč to, da smo si res dejansko zaupani. Da smo odkriti drug od drugega do pričakovanj, možnih rezultatov, potrebnih vložkov. Naša glavna ključna beseda je balkonska sončna elektrarna. In v nekaj mesecih smo v bistvu na spletnih postavo na prvo mesto. V prvem letu sodelovanja smo dobili že več kot 1000 povpraševanj. Ekipa Spletnika je absolutno dosegla naša pričakovanja, pravzaprav so jih še presegli. Spletnik smo že priporočali in absolutno bomo priporočali še naprej. Zato tisti, ki potrebujete pomoč pri spletnem marketingu, Spletnik je odlična priporočila za vas.